Če je zima, mi nima nobenega smisla hoditi v tople kraje, ker zato rdeč sem, ko kuhan rak, vse me peče, pa še kapo sem pozabil doma. No, ampak srečo imam vsaj eno hudo prevozno sredstvo, take lepe oranžne barve, ključi tudi vidim, da so notri, tako da grem hitro na ogled lime. Se ne, grem pa en drug avto. Ja, Amarok, kaj pa? Naša delovna mula. Le, da ima ta drugačne nalepke in tablice. Ja, evo, je pripravljen. Jaz pa ne mislim preveč tvegati v enem izmed najnevarnejših prometov na svetu. In veste, kaj je najbolj zanimivo? V Ljubljani imamo 1200 taksijev, v New Yorku 13 000, tukaj v Limi pa 230 000. Ogromno. In evo, lej, taksi, ja, tisti ni najbolj legan, ampak je vseeno taksi. Ne, iz Lime bom šel raje ven. Se pa sicer prestolnici tretje največje države Južne Amerike sploh ne vidi, da ima 9 milijonov prebivalcev. Sem mislil, da bo vse skupaj bolj natišano. Je pa tukaj ogromno parkov, tako da hitro najdeš kotiček za osvežitev in tudi čisto je, sploh tukaj v najelitnejšem Mirafloresu. No, Lima pa ima tudi bogato zgodovino, ki je seveda povezana s številnimi civilizacijami, ki so živele na tem območju. Najbolj znana je seveda Inkovska, o kateri vemo največ, saj so se ravno Inki srečali s Španci, ker pa na koncu zanje ni bilo najbolje. Španci so Inke napadli, prevzeli njihova posestva in spremenili Peru v eno izmed najbolj krščanskih držav na svetu. In sledi tega obdobja so vidne še danes, ker cerkva je res ogromna. Ampak mene to ne zanima. Ali si pa kar upa, ampak je bilo pa tole bolj pomembno. Tatu, ne tako zelo hladnem Pacifiku, je kar fino, bom tudi jaz še malo sprovat. Zdaj pa sam prej še počakam na cunami, ki bo je tukaj zelo pogost pojav. Že pride. Matej vedno pravi, da je Amarok najboljši za vse vremenske razmere, da vedno dela in da te ne bo pustil na cedilu. No, jaz bom to tukaj preveril, na številnih prelazih, ki me čakajo na moji poti, med drugim se bom dvignil tudi na 5 jurjev. Ok. Evo, kakšnih 200 km bolj južno je že čisto drug svet. Puščava pač. Krasna zadeva, če se hočem tudi jaz z Amarokom malo voziti po puščavi. Sem se pa prej vozil čez takšne kraje, da so mi vsi svetovali, naj se raje ne ustavljam, če bi še rad prišel kdaj domov. No, v Peruju je najem avta zelo drag. Takšen Amarok bi stal kakšnih 100 evrov na dan. K sreči pa jaz poznam eno Slovenko, ki je poročena s Perujcem in neverjetno naključje, za službeno vozilo imajo ravno Amaroka, tako da sem ga dobil vsaj malo bolj poceni. Je pa res, da z njim ne delajo niti približno tako lepo kot mi, saj je star samo 2 meseca in je že čisto opraskan, se pa ob takšnem prometu, kot je tukaj, niti ne čudim. In še nekaj, tale ima posodobljen dizelski motor 132 kW, kar je 12 več od našega, najbolj pa občutim, da ima boljši menjalnik, ker se v primerjavi z našim praktično nič več ne zatika. Ga bom prav vzeti s sabo, če ga bom lahko imel med ročno prtljago. Je pa vroče. Ampak poglej to, mir si pine, res lepo. Tole je nacionalni park Paracas, kjer lahko vidite ogromno vrst ptičev in pa tudi neke ostanke starih ljudstev iz leta 6500 pred našim štetjem so našli, zakopani so še vedno tam nekje, in neko staro piščal. A ja, pa tudi petroglif iz leta -200, ki je vgraviran v skalo kremne barve. Res hudo. O, poglej, lej. Pa še cesta je v bistvu iz soli. Seveda pa tudi najceneje, ker dež itak ne pada in zato vsake toliko časa natrosijo malo nove soli. Fino. To bi lahko imeli namesto asfalta, če pri nas ne bi deževalo. Tole celotno območje včasih prekriva ocean, tako da lahko še vedno najdete tukaj polno fosilnih ostankov. In zato se raje tukaj ne bom vozil z avtom. Poglej ta parkirišča, ja, mislim, znajce, ne? Sicer pa sem šel prej tamle čez na en otok, kjer sem videl morske leve. Tisto se res plače, saj stane dvorni izlet samo 12 evrov na osebo. Potem pa vidite tam ptiče, morske leve in pa pingvine, res ni da ni. Malo sicer smrdijo do vseh teh živali, ampak se splača. Pa še gvan, ptičji iztrebki so gor dober vir dohodkov za lokalce in jih pobirajo vsakih 7 let. Sem rekel, da cerkva ne bom šel gledati, ampak tole katedralo sem pa mogel pogledati in sem gotovil, da je bil leta 2007 tako hud potres, ja, da se je tale obok enostavno podrl. Zvonik,
pa še stoji. Naprej sem videl še sanske plaže, ena se je imenovala Hudičeva in je izgledala res fantastično, druga pa je bila take izrazito rdeče barve. Nato sem si ogledal še pisko, ovisel kako ga izdelujejo, ker je to tukaj tradicionalna pijača, jaz pa bi temu rekel kar tropinovec oziroma šnops iz grozdja, ki ga potem večinoma mešajo z limoninim sokom, beljakom in pa sladkorjem. Ja, tukaj so mahnjeni na sladkor, tako da je še vino sladko. No, zdaj pa si bom ogledal sipine v bližini Ike, ker so baje nore, čez njih pa je peljal tudi Reli Dakar. Jo, pesek od včeraj imam posod. Raje sploh ne povem, kje vse. No, zdaj pa sem tudi na zadnji točki pred vzponom v gore in se grem še malo skopat. Ampak ne kar nekam. Tole je dejansko tektonska razpoka v bližini kraja Palpa, ki se lasti gospa tukaj. In mimo teče tale voda, ki je dejansko topla. Polno tudi ribic, ki ti naredijo fino pedikuro. Pridi, ribica. Noč, grem se skopat. Ja, čas me že priganja, ampak obvezno oprema pred vožnjo naprej je še tole. Listi koke, da se bom lažje spopadal z ekstremnimi višinami. Pa je, da je marsikomu slabo in lokalci pravijo, da tole pomaga in da potem sploh nisi odvisen. Kot kakšen čaj. Evo, se že vozim čez Ande, trenutno na višini Triglava in cesta je tole presenetljivo dobra. Pričakoval sem makadam, ampak je bistveno boljša kot doma. Na višino 3000 metrov sem se dvignil dobro pol ure in na cesti doživel pravi 4 vremenski taft. Od žarečega sonca in visokih temperatur do dežja, ki se je potem spremenil v sneg in pa še na cesti plundro. Tako da si sploh ne predstavljam, kako so Inki tukaj bežali pred španskimi osvajalci. Je pa razgled res enkraten in vidiš ogromno. Enkrat je za ovinkom neko veliko jezero na skoraj 4000-akih, potem se komaj ustaviš, ker skoraj prepozno vidiš naravne kamnite stožce, ki izgledajo fantastično. No, spodaj je še nekaj zelenih dolin, sem pa na poti srečal tudi nekaj brezbrižnih alpak in pa krav. Je pa na cesti bistveno manj prometa, kot sem pričakoval. Sem mislil, da ga bo več, do zdaj pa sem prehitel samo nekaj tovornjakov in tudi Amarok je čisto brez težav kos tem višinam. A ja, še en nasvet. Če imaš pred sabo tovornjak, ga prehiti takoj, ker sploh ne veš, če bo lahko prevozil še naslednji ovinek ali ne. Je pa tale Amarok takšen kot naš. Ima priklopljiv 4-kolesni pogon, vendar vozim s pogonom na zadnji kolesi, zato je super vodljiv in se prav lepo pelje. Pa še ovinki niso zaprti. Mogoče bi ga mogel samo še dodatno obtežiti, da bi bil bolj udoben, recimo z adobom, tako lokalno rjava opeko. Ja, višina zgleda res vpliva na tebe, ker za volanom nisem imel nobenih težav, tule na 4500 metrih pa imam kar nekaj. Jaz sem prehitro stopil, ker pravi, da moraš na višinah delati vse bolj počasi. Sam še vedno ne vem, ali se mi moti zaradi koke ali zaradi višine. Je pa ta cesta tako dobra, da če bi jo imeli doma, bi bila verjetno zdajle polna motoristov. Danes zjutraj sem stal že v 1:30, ampak nič zato, ker bom mogoče končno videl tisto stvari, kateri sem sanjal že kot otrok. Tudi vožnja z vlakom do sem je bila zelo zanimiva, ker je proga speljana tik ob zelo deroči reki in tudi ob progi je veliko znamenitosti. Zdaj pa čakam samo še na avtobus in upam, da se ne bo prevolilo, ampak sem si za vsak slučaj kupil še pončo.
Najprej me je bilo sicer strah in potem se je res ulilo kot iz škafa, ampak zdaj se je zjasnilo in poglejte tole. A veste, kaj je to? Ja, Machu Picchu. Ja, prav ste slišali, Machu Picchu. Sem vprašal lokalce. Poglejte ta razgled. Noro. Machu Picchu je izgubljeno sveto mesto, kamor so pribežali zadnji inkovski kralji. Španci ga nikoli niso odkrili, ker je na tako odmaknjeni lokaciji in zato je tako dobro ohranjeno. Inki pa so odtod nadzorovali svoje ljudstvo. Tista pokrožna stavba tamle je v bistvu tukaj najpomembnejša, Sončev tempelj, v kateri so žrtvovali lame, ne ljudi. Na prvi dan našega poletja pa je vanjo posijalo sonce, kar je za Inke predstavljalo novo leto. No in že ko sem pri soncu, meni je tudi zelo vroče, zato sem se mogel kar slečiti. Tole je pa setveni koledar. S tem so točno vedeli, kdaj morajo kaj posaditi. Takole pa so si stari Inki brali vse od podplat do rok. In tole je le še ena od 16 delujočih fontan, ki deluje že več kot 500 let. Bravo! Evo, še zadnji pogled na Machu Picchu iz Intipukuja, oziroma tole so Sončeva vrata. Ja, vrej ne vidim, da bo zdržalo, tako da bom šel kar peš lepo po tele Inka poti do Cuscoja, baje, da mi bo vzelo vse skupaj 7 dni. No, ni šlo vse po načrtih. Sem utrujen, premražen, cel sem moker in zdaj komaj čakam, da dam gretje v Amaroko na polno, grem spat. Končno sem malo bolje, ampak sem iz Cusca vseeno takoj zjutraj pobegnil, ker je še vedno padal dež. Ogled templja Sacsayhuama, oziroma Sexy Woman, kot mu radi rečemo Neperujci, je sicer obvezen in zelo lep, ker boste videli ogromne kamne, ki tvorijo spektakularen objekt, ki pa so ga Španci in pa domačini skoraj popolnoma uničili, ko so kamne enostavno uporabili za gradnjo hiš spodaj. Grozno. In če sem prej govoril, kako lepe so ceste v Peruju, ja, so, ampak tiste med mesti. V mestih pa so obupne. Takšne luknje, da sem že večkrat mislil, da bo Amarok razpadel, kaj šele navaden avto, groza. In vse je umazano, smrdljivo, obupen promet, res ni za povprečnega Evropejca. Ampak takšen je svet. In ja, avto moramo obvezno parkirati na varovanih parkiriščih, ampak tudi ta niso ravno za navadne avtomobile. Poglejte tole. Včeraj, ko sem parkiral, sem moral potegniti kramp iz blata, da nisem uničil avta spodaj. Včeraj sem se pripeljal do tega mesta Puno ob Titikaki. Verjetno ste že slišali za tole jezero, ki je najvišje plovno na svetu, saj leži na kar 3800 metrih nadmorske višine. Ampak najprej raje pogledajte to svinarijo. Ja, res so nemarni. Pa tako lepo okolico imajo in bolje, da sploh ne vohate tega, kar voham jaz. No, na Amaroku k sreči še nisem predelal nobene praske, je pa velikokrat bilo že zelo blizu, ja. In višina, ja, veliko ljudi ima tukaj kar nekaj problemov. Takoj si zadiha. No, meni gre še kar dobro, si pa takoj opečen, tudi če si namazan s kremo za sončenje. Jaz sem se že kar fino vljubil, ja. Lej, no, de! Ja, tole je pa kar žalosten pogled. Ljudje spijo na cestah, psov je itak milijon, smeti sploh ne znajo pospravljati za sabo. In če sem še tako lačen, ne vem, če bi razvila kaj od tega, ker nočem naslednjih nekaj dni preživeti na stranični školki. No? No, čisto druga zgodba pa je tole in to samo nekaj kilometrov stran. Zdaj sem na trdnih tleh enega od otočkov Uros, ampak v bistvu nisem, ker je tole v resnici plavajoči otoček narejen iz trsja.
lej, flamingo. Že sama pot do sem pa je bila fantastična, saj so me s čolnom pripeljali iz kopnega, potem pa sem moral na ribolov, kjer sem ujel 5 takih rib, no potem pa sem sekel tudi trse, da sem kasneje lahko videl, kako sploh na teh otočjih gradijo. A ja, pa še oblekli so me v njihovo tradicionalno nošo, kar verjetno sploh niste opazili, ne? Je pa tule pravi raj. Ves dan je bilo sonce, voda, daleč od hrupa mest. Bom svoje popotovanje kar tule zaključil. Se vidimo v Ženevi. Ne morem še končati, ker vam hočem pokazati še ogromno stvari. Najprej sem mislil, da bo naša gostiteljica zažgala cel otok, ko je pokazala tradicionalni način kuhe na enem izmed otokov Uros, ki je iz slame in je zasidren s 13 sidri, ker če ne bi se drug dan zbudil nekje sred Bolivije. Ko sem nadaljeval pot proti Arequipi, sem pogledal še arheološko najdišče Suistani, kjer so v času še pred Inki pokopavali plemiške veljake. Nekateri od teh ogromnih stolpov so res fascinantni in so postavljeni na lepi lokaciji, kar je bila verjetno tudi za njih lepa popotnica za onostranstvo. Na poti do sem videl tudi pravi mini tornado in ogromen vulkan Misti, tukaj pa sem se ustavil, ker sem verjetno na najvišji točki svojega popotovanja na skoraj 4900 metrih nadmorske višine. Kar pogledajte Garmina, če mi ne verjamete. Ja? Ok, zdaj pa v dolino po kisik. Spustil sem se za več kot 5000 metrov, kar je več, kot da bi se spustil z najvišjega vrha stare Evrope. Za vse ljubitelje vožnje še tole. Vmes sem se priključil nazaj na Panamericano in se najprej vozil po puščavi vse do Pacifika, ki se je kar naenkrat pojavil na obzorju. Potem pa je cesta še kar nekaj časa peljala ob oceanu in mimo norih peščenih sipin, s katerih je veter prenašal pesek na cesto, tako da sem imel nekaj časa občutek, kot da sem na drugem planetu. No, odkar sem prišel v Peru, sem se vozil po cestah, po vodi, tako da mi je v bistvu ostala samo še ena stvar. Zrak. No, na moji poti je zdaj ostala samo še ena stvar, ki je praktično ne smem zamuditi. Samo še letalo moram najti. Sem kar malo nastrpan, ker se s tako majhnim letalom še nikoli nisem peljal, mi pa vsaj nihče ne bo zakrival pogleda na črte Nazca. So res fantastične, tako da se je tole totalno splačalo. Želodec zaenkrat še ne nagaja, tako da jaz mislim, da bo vse ok. Morate tole pogledati. Ole še ena. No, iz tal pa sta vidna samo tale roka in pa drevo, tako da se splača še tistih 60 € za polurni polet. Sicer pa so črte Nazca geoglifi, ki so jih baje naredili ljudje pred več kot 1500 leti. Še danes ni jasno niti zakaj, niti kako, vseeno pa lahko v njih prepoznamo oblike, kot so kolibri, ki je najbolj znan, pa tale roka s 4 in 5 prsti, potem opica, pes in ne boste verjeli celo astronaut, za katerega mi niti približno ni jasno, kaj tukaj sploh počne. No, meni pa je pilot pokazal še enega, ki ga ne pozna vsak in sicer bi naj šlo za dinozaura. Wow. Veliko zanimivosti se dan videti kar ob cesti. Ko sem se peljal iz Nazce proti severu, sem videl še starejše geoglife, ki so baje stari več kot 2000 let. Zdaj pa zares, zaključna bilanca. Prevozil sem več kot 3000 km, približno toliko tudi gor in dol. Za gorivo sem porabil 300 €, ker liter dizla tukaj stane 90 centov. Imajo po Peruju tudi cestnine, ki sicer niso tako drage, vendar sem vseeno porabil 30 € in še 2 deci kreme za sončenje pa me je vseeno ožgalo.
Je pa Peru odlična destinacija za vse, ki ste že naveličani evropskih cest in bi se radi vozili ob noro dobri pokrajini na drugi strani sveta. Vseeno pa priporočam, da zakupite tudi mobilni internet. Jaz sem ga uporabljal za navigacijo preko Google Maps, ker Garmin tukaj dela samo v večjih mestih. No, Amarok pa je delal predvidljivo, torej odlično. Ima sploh kromirano obrobo sprednjih meglenk? Ne, nimajo. Naš je boljši.